tem videu bomo obravnavali prikazan problem upogibov nosilca. Nosilec je na eni strani konzolno vpet, obremenjen s porazdeljeno obremenitvijo, ki je funkcija x, in pa na desni strani obremenjen s točkovno silo in pa momentom. Primer bomo najprej obravnavali analitično, potem pa še po metodi končnih razlik. Za primer pa hočemo določiti funkcijo povesa vzdolž nosilca, potek notranjih veličin in pa reakcije. Primer bomo pa obravnavali s pomočjo diferencialne enačbe četrtega reda. Ta pristop je še posebej dober, ker nas v tem primeru niti ne zanima, je primer statično določen, a nedoločen, in pa tudi toliko lažje obravnavati primere, kjer je recimo porazdeljena obremenitve funkcije x, tako kot je to v tem primeru. Pa se kar lotimo. Najprej zapišemo diferencialno enačbo problema. Četrti dovod funkcije povesa je enaka q od x deljeno z e i, v bistvu i y. Četrti dovod povesa je enak porazdeljeni obremenitvi deljeno z elastičnim modulom in pa vztrajnostnim momentom glede na os y, če imamo takle koordinatni sistem. Določimo nadalje q od x, glede na tale koordinatni sistem, q od x je q1 minus q2 za L krat x. Se pravi, diferencialna enačba problema je, četrti dovod povesa je 1 z EI, q1 minus q2 za L krat x. Diferencialna enačba, ki jo rešujemo, rabimo še robne pogoje. Za robne pogoje je fino vedeti, katere so primarne pa katere so sekundarne spremenljivke, se pravi, na te spremenljivke se potem robni pogoji nanašajo. Primarne spremenljivke problema so poves od x in pa zasuk, ki je odvod povesa. Sekundarne spremenljivke, notranji moment, ki je s primarno povezan prek drugega odvoda, je minus drugi odvod povesa EI, in pa druga sekundarna spremenljivka, notranja prična sila, ki je minus tretji odvod povesa EI. Prejmo kar na robne pogoje, ker je diferencialna enačba četrtega reda, imamo 4 robne pogoje, in sicer na vsakem robu po 2 robna pogoja. Logika za določitev robnih pogojev pa je sledeča. Na vsakem robu poznamo ali poves ali notranjo prično silo, vedno enega izmed teh dveh poznamo. In pa ali poznamo zasuk ali poznamo notranji moment. Na vsakem robu poznamo enega od teh dveh in pa enega od teh dveh. Na tem robu vemo, da bo poves enak nič, se pravi prvi robni pogoj poves pri nič enak nič, se pravi tule od teh dveh poznamo tegale, kar pomeni, da je ta neznanka, in pa od teh dveh, ker je konzolna podpora, vemo, da je zasuk na tem mestu enak nič. Se pravi, drugi robni pogoj pa bo fi pri nič enak nič, tako da sledi v črtica pri nič enako nič. Na drugem robu se lahko isto vprašamo, ali poznamo poves, ali poznamo notranjo prično silo, oziroma ali poznamo zasuk ali pa moment. Tule vemo, da se bo nosilec deformiral, koliko se bo upognil, ne vemo, kar pomeni, da če tega ne poznamo, tega moramo poznati. Tako, ker povesa ne poznamo, vemo, da se mora roben pogoj nanašati na notranjo prično silo pri XL. Vedno, če se roben pogoj nanaša na sekundarne veličine, to določimo tako, da ta končen del nosilca izrežemo ven in do tele določimo iz ravnotežja. Se pravi, obvezno nosilca režemo. Navidezno režemo. Tale končen del tule odrežemo ven. Tale delček nosilca je velikosti praktično nič, velikosti dx. Na desni strani imamo silo in pa moment. Se pravi, rezali smo v bistvu pri XL. Ravno na tem robu, ko smo pa prerezali, se pa pojavijo notranje veličine, te pa smo obrnili takole. N pri L, T je obrnen gor in pa moment je obrnen takole. Ker je ta delček praktično zanemarljive dolžine, in tudi tegale q od x-a v bistvu ni treba gor upoštevati. Tako je notranja prična sila zdaj določimo iz ravnotežja. Vsota vseh sil v z smeri je enaka nič, pa sledi, glede na ta koordinatni sistem, sledi, da je to f nič minus t pri L enako nič in tule sledi roben pogoj t pri L enako f nič. Roben pogoj je t pri L enako f nič, pa če še notranjo silo izrazimo s tole zvezo, pa dobimo minus tretji odvod povesa pri L EI enako f nič. Še četrti robni pogoj, se pravi, od teh dveh tega ne poznamo, ker pomeni, da tega moramo poznati. Zasuka, koliko se bo na koncu tule nosilec zasukal, ne moramo določiti na pamet, ker pomeni, da tega ne poznamo. Če tega ne poznamo, pomeni, da notranji moment moramo poznati. Ker pomeni, da se četrti robni pogoj se mora nanašati na notranji moment pri XL.
Spet za določitev sekundarnih veličin moramo nosilec prerezati, ker bomo narejen tule. In pa moment, iščemo tale moment, kar pomeni, da zapišemo ravnotežje vseh momentov. Vsota vseh momentov. Na tem odrezanem delu mi sledi m0 minus m pri L enako nič, torej m pri L enako m0. Še četrti robni pogoj. Se pravi, robni pogoj m pri L enako m0, pa če še upoštevamo tole zvezo, pa sledi minus drugi odvod povesa pri xl e i y enako m0. Še četrti robni pogoj. Tako. Tole lahko rešimo v matematiki na dva načina. Prvi način, da uporabimo funkcijo dsolve, zapišemo to diferencialno enačbo in vse štiri robne pogoje in iz tule ven določimo funkcijo v od x. Ko imamo funkcijo v od x enkrat znano, lahko tudi prek teh dveh zvez določimo potek notranjega momenta ali pa notranje sile. Druga opcija, da uporabimo nastavek za rešitev. V tem primeru si za v od x izberemo nastavek. Kakšen nastavek vzamemo? Po diferencialni enačbi vidimo, da je četrti odvod povesa enak linearni funkciji. Se pravi, na tej strani imamo linearno funkcijo. Če je četrti odvod enak linearni funkciji, z tega lahko vemo, da bo funkcija v od x polinom petega reda. c0, c1x, c2x kvadrat, c3x na 3, c4x na 4 plus c5x na 5. Če polinom petega reda odvajamo štirikrat, bomo dobili ravno linearno funkcijo. Na tej strani imamo linearno funkcijo, ki je lahko enaka tele linearni funkciji. Druga opcija, da vzamemo nastavek, potem pa uporabimo funkcijo solve, kjer upoštevamo vse robne pogoje in s tule ven določimo vse neznane konstante. Od c0 do c5, ko imamo vse te konstante znane, imamo pa podan tudi tale funkcijo v od x.